Slovenci smo prišli predvsem zato, ker sem v avtobusu, da je rekla, mislim rekla, da je to, ker smo ljubili svojo zemljo. Ker so nam jo hoteli vzeti in mi smo jo hoteli obrani. To je naša domovina. Domovina je dom. Zato ga je treba čuvati. In ker smo se temu uprli, da nam bi vzeli to za nas sveto zemljo, a ne, so nas potem začeli preganjati. Na ogromno, najprej so začeli preganjati na Sajarčan, ki so zasedli po letu 43, ko je kapitulirala Italija, potem pa še Primorsko. Vse skupaj nas je bilo 2600, od tega jih je umrlo 1400. Nekatere zlasti Štajerke so umrli kmalo neposredno po prihodu. Mi, ki smo prišli pa iz italijanske strani 44. leta, pa smo bili manj časa v tem taborišču, ker so nas potem poslali v druga taborišča dela. No, rekla sem, da prišli smo zato, ker smo ljubili svojo zemljo. To želimo tudi vam prinesti. Imejte radi svoj jezik, svojo domovino, da boste v njej srečni. Vse, ki danes tukaj njihov spomin, počaščujemo njihov spomin, zavedajte se, da se nismo samo za sebe borili, da nismo vse te torture prinašali samo zaradi nas, ampak predvsem zaradi bodočih, to se pravi tudi vas. Zato spoštujte spomin na zlasti na tiste, ki so morali tukaj ostati in so njihov pripil trosli po nemški. Nemški, to je Poljska, ni nemška zemlja, ampak za nemške pridelke. In zato spoštujte njihov spomin in nadaljujte njihovo delo.